Pozdravljeni v oddaji Bled na dlani. Srednjeveškimi dnevi se vsako leto na Bledu začne festivalsko obdobje. V Zavodu za kulturo Bled svojim obiskovalkam in obiskovalcem vsako leto ponudi odlično priložnost, da vstopijo v srednji vek in povsem od blizu doživijo srednjeveške običaje, način življenja, viteške igre in še kaj bi se našlo. Kako pa v naslednjem prispevku? Že od nekdaj sem se spraševala, kako bi bilo živeti v srednjem veku, kot grajska gospodična in imeti čudovito srednjeveško obleko. In na Blejskem gradu vas popeljajo nazaj v zgodovino in z njimi vstopite v srednji vek. Dobar dan! Jaz sem pa prišla v tale srednjeveški tabor pogledati, a so tukaj tudi grajske gospe? Seveda so. No, jaz bi rada postala grajska gospa. A pa mislite, da so ta prava za to? Ja, jaz mislim, da sem, kaj pa je narobe. Ja, to bojo pa naš grof povedal, če sta vi ta prava za to, ali pa naše gospodične. Bote morala za mano stopati noter, je prav? Dogovorjeno. V Lambergarjevem taboru si me je grof najprej dobro ogledal, nato pa ste me v roke dobili grajski gospe. Vsaka grajska gospodična seveda najprej potrebuje lepo srednjeveško obleko. Ko sem bila oblečena, je bil čas, da se začnem vesti kot prava grajska gospodična. Te so morale biti vedno urejene in že od malih nog so jih učili lepega vedenja. Čas so se krajšale s prehodi in različnimi igrami. Grajsko življenje je bilo obarvano s plesom in kot prava grajska gospodična sem se seveda morala naučiti tudi srednjeveškega plesa. Osnove srednjeveškega življenja grajskih gospodičen sem osvojila in pripravljena sem bila zares vstopiti v srednji vek. Pot me je najprej vodila na Blejski grad, kjer je bila zbrana grajska gospoda iz Slovenije in tujine. Na zgornji terasi se je plesalo in pelo. Srednjeveški plesi so se nekoč plesali le ob posebnih priložnostih. Med nastopajočimi je bila tudi gostujoča skupina z Češke. Our group is from Czech Republic and today we will perform historical dances from medieval and Renaissance era. Spretni mečevalci so uprizorili viteške dvoboje in lokostrelski turnir. Svoje veščine so pokazali tudi italijanski metalci zastav. Na tržnici pod gradom so se zvrstili koncerti glasbenih in plesnih skupin. Na tržnici so obrtniki in rokodelci predstavili svoje avtentične izdelke. Prikazali so lončarstvo, kovaštvo, svečarstvo, usnjarstvo in knjigoveštvo. Pot me je najprej zanesla grajskemu pisarju, mojstru Janezu. Danes imam samo kaligrafinjo in prikazuje lepopisje. Kajti žalosten sem, da v današnjih šolah so lepopisje praktično ukinili in pišejo otroci kot kure. Tukaj se pa prikazuje lepa pisava na bel papir, tako da se lepo bere. Koliko časa pa bi jaz recimo potrebovala, da bi se naučila lepo pisati tako, kot vi pišete? To je vse odvisno že od samega talenta. Že, recimo, če je bil vaš oče, vaša mati prilagojena recimo določenemu redu in pa disciplini in pa lepemu pisanju, potem se to že nekaj podedvala. Dočim samega pisanja je lahko se naučiti, ampak moraš biti vztrajen pri vadbi. To se pravi, vsak dan mora dober kaligraf pisati vsaj par ur, da ne izgubi svojega stila. In lepopisje, to se pravi kaligrafija, imenovana lepopisje, je odvisno, katero zvrst črk izberete in tisto potem trenirate. Pisarjeva pomočnica in kaligrafinja Mary Gregorin se je z lepopisom začela ukvarjati na stara leta. Svoje znanje želi deliti z drugimi in jim pokazati, kako se je včasih pisalo. Pokažem jim tudi, kako se piše iz peresi. Piše se tudi lahko z lipo ali z balzo. Tako da vse to, ko probajo, so zelo, zelo zainteresirani. Lepopisa se bom morala kot grajska gospodična še naučiti. Da pa bom vedno urejena in da me po zimi ne bo zeblo, sem se ustavila pri usnjarju.
V srednjem veku so imele kože veliko pomenov. Najprej so jih imeli za zaščito svojih teles, torej namen je bil za obutev, za oblačila, za vse ostale torbe, dodatke, za vojaško opremo in to je z področja usne, krzno pa so imeli za to, da so bili po zimi na toplem, za lepo, se pravi za dekoracijo, za najimenitnejše dame, kar so jih premogli. Pravi tudi za grajske gospodične. Ja, grajske gospodične. Kolikor je bila lepši, to krajše so imeli. Toliko bolj se je oblekalo krzno. Na naslednji stojnici me je pričakal Janez Kvaternik Kamniški. Zdaj, grajske gospodične se niso ravno mečevale, pa vseeno mene zanima, koliko je tole težko, tale meč. To je 1,5-ročni meč, to je tam 1,70 kg cirka. Ne. Pa lahko probam? Jo, seveda. Kar je, moraš biti kar mišice za tole. In kdo se je uporabljal? Meč? Ja. Pa v stvari vsi bojevniki v tistem času. Ne. Bilo so pa to različne oblike. Ta je rečemo 1,5-ročni meč. Ne. Pa imaš 1-ročni meč, ki je manjši, lažji. Dvoročni meči, pa so bili razni meserji, ne, dolgi noži v stvari. Tako da vse, kar je rezalo pa špikalo, se je uporabljalo. Ne. Zdaj, meč kot meč je bil tudi statusni simbol za viteze, ne? Ker oni so pa, mer pa le ima boljšo robo, no. Ima boljše meči. Brez vitezov preprosto ni srednjeveške prireditve. So kar neko nujno zlo, bomo rekli temu, ker je pa le atrakcija, ne, vidiš tisto človeško konzervo, se pravi v oklepu, ki je lep, ne, ki je lep izdelek, ki je umetnina. Obenem te pa še ščiti, ne, ker le uporabljamo meč, sicer ni oster, ne, ampak to vse en, te lahko fajn poškoduje, če nimaš na sebi oklepa. Ampak oklep je bil kar nekak tak okoren, jih je kar omejeval, ne? V oklepu ti normalno preval narediš, če je delan za tebe, ne. Ker imamo dve vrste oklepov, eden je bojni oklep, eden je pa turnirski oklep. In turnirski oklepi so pa bili okorni. Ali pa so bili prešravkane plošče, roka je bila rečmo prešravkane, pa ščit čez. Ne. Tako da potem tisto občet, ki je dol padel, se ni mogel obrati. Ne. Ampak drugač, bojni oklep je pa vitez mogel sam zajahati konja in razjahati. Ne. In če je prepacil s konja, če se ni poškodoval, se jo normalno dvigne in se bojeval naprej. In največ pogumnih vitezov sem srečala v Lambergarjevem taboru na Jasi pod gradom. Tam je potekal viteški turnir in šola mečevanja. Ves orožje imamo, ga v roko primejo, še prej demonstriramo. Imamo pa tudi tribuše, napravo, s katerim pokažemo, kako se gradovi lahko tudi oblegajo. Seveda, fante so radi vitezi, punce so pa rade princeske. In to se pa nas vse tudi lahko proba in vidi. A ni fajn, če punčke dajo lepo oblekco gor, se posmejo, pa so princeske, fantje pa seveda, če ne drugač, lesen meček, pa ščitek, pa malo pomečujemo ali pa posablamo, kaj tudi rečemo. Šestletni Erik je navdušen nad vitezi. Ima celo svoj meč, ki ga je posebej zanje izdelal Mišon. Tamle sem te prej videla, da si se mečeval z Jakobom. Kako je bilo? Dobar. Kaj pa ti je najbolj všeč? Si danes šel kaj po gradu, kaj ti je bilo najbolj všeč? Zdaj mi je najbolj všeč. Kdo pa se mečuje? Kdo se mečuje? Vitez. Ja. Jerna in Martina sta v tabor že prišla dobro opremljena. Jaz sem šla z lokostrelom pa s puščico. Jaz pa z obleko, pa z mečem, pa s ščitom. Prvič sta z lokom streljala Jure in Mark. Med njima se je odvil pravi dvoboj. Napovedujem zmago. Jaz napovedujem drugo mesto. Ok, dvoboj se je začel. Vsakdo se je lahko preizkusil v lokostrelstvu, metanju sekir in potkov, ter si ogledal taktiko napad obramba. Prehod skozi srednjeveški tabor je ponudil pristen pogled v življenje nekaj stoletij nazaj. Različne ročne spretnosti, družabne igre in srednjeveško kulinariko so prikazale srednjeveške skupine iz Nemčije, Avstrije, Italije, Madžarske, Češke in Hrvaške.
Tukaj le nekaj zelo diši. Kaj pripravljate? Pripravljamo srednjevjekovni užinu. Ovo je helda, heldina kaša. I ovo je gulaš, maneštra. Sve priređeno sa namirnicama krajem 15. stoljeća, prije otkrića Kolumba. Hrvaška skupina prihaja iz Rijeke in što je 15 članov. Ustavili smo se tudi pri skupini iz Bavarske. And we're representing the town gods of Ingolstadt, the first historical treatment is first written is 1313. The Ingolstadt town gods take part in a fight, Wittelsbach against Habsburger, and so we started our group in the 14th century. That's So what are they doing around here? I see a lot of interesting things. So our girls make handcrafts. They do weaving, spinning, and everything you can do with a needle. And the boys do fighting. We have at 14 o'clock, we have a fight in armor with the swords other weapons. V goste povabimo številne srednjeveške skupine iz okoliških držav, iz okoliških krajev, s katerimi je domača skupina Viteza Gašparja Lambergarja res napeljala čudovite prijateljske vezi in mislim, da se to tudi čuti, kako vsi z veseljem se tukaj srečujejo in dajejo svojo energijo in svoje znanje v prikaz plesov, mečevanja in takšnih in drugačnih tudi norčij. Na slavnostnem kosilu, kamor sta grof in grofica povabila vso gostujočo gospodo, so za norčije in zabavo poskrbeli glumači. Otroci so široko odprtimi očmi opazovali srednjeveško dogajanje. In kaj jim je bilo najbolj všeč? Z Lukom smo videli, kako so streljali. Pa ful dobro so, skoro so zadeli. A pa bi ti tudi rad poskusil to? Ja. Vedno že lansko let. In kako je bilo? Dobar. Najbolj mi je bilo všeč, ko so nam pokazali tiste meče, ker so mi bili zelo všeč, ko so nam razložili, kakšni so pa kako so jih uporabljali. Pa pol, ko smo probavali ščiti, pa všeč so mi bili plesi. Pa si kaj še poskusila poleg teh ščitov? Ja. Poskusila sem, da sem držala tist ščit, pol pa tist udar, da sem videla, kako je zgledal takrat. Kaj so se borili, pa probali smo potežkati meče. In v koga bi se Sara prelevila, če bi res imela možnost iti nazaj v zgodovino? V kakšno princeso ali pa grfico. In kaj misliš recimo, da je pomembno pri princeskah, pri groficah, grajskih gospodičah? Kakšne morajo biti po tvojem mnenju? Lepe pa take prijazne, morajo biti lepo urejene. Pa ja, tako. Na Blejskem gradu smo zavrteli čas nazaj in vstopiti v srednji vek v vlogi grajske gospodične skupaj z ostalimi obiskovalci 12 srednjeveških dnevov je bilo nekaj prav posebnega. In če sem se letos po Blejskem gradu sprehajala sama, si bom naslednje leto zagotovo poiskala hrabrega viteza. Na Bledu in v drugih turističnih krajih se bližamo vrhuncu sezone. K nam prihajajo gostje z vseh koncev sveta. Tisti, ki našo deželo šele odkrivajo in tisti, ki se radi vračajo. Kaj pravijo o Bledu pa v nadaljevanju? Bled so far is really beautiful and clean and perfect weather. So I've been here. Yeah. Und wir sind hier in Bled, weil mein Mann hier schon öfter war im Winter zu den Biathlon-Wettbewerben. Und er hat gesagt, diese Gegend ist sehr schön hier und er möchte es gerne mal im Sommer kennenlernen. Und deshalb sind wir hier und es macht uns sehr viel Spaß. Die Gegend ist wunderschön und genau, wir haben schon viel gesehen und müssen leider am Sonntag wieder abreisen. Lovely, seems very clean, very nice, very active place. Yeah, looking forward to the rest of my trip. We've learned a lot as the lake is absolutely beautiful. We've really enjoyed going along up to the castle and just having a bike ride all the way around. I can even hire a boat as well, which is really nice. So yeah, we've thoroughly enjoyed Bled so far. I like very much, really. It is the first time for me to be here for a congress. I will stay here for 3 days
I hope the weather will be better than today, but I like very much. In fact, I was just calling my wife before, because I would like to spend a weekend here, but not for a congress, but on holidays. I came to Bled for a wedding. A friend of mine heard about it as a beautiful place to get married, and it really is. I love Bled. It's beautiful. I'd never really even heard all that much about Slovenia, but the nature here is wonderful. The people are very nice. The food is amazing, and the views are just absolutely gorgeous. Turizem v Alpah ima dva obraza. Poleg zagotavljanja preživetja ima tudi negativne učinke, ki se kažejo v pretiranem izkoriščanju prostora in nenadzorovani rasti. Kako razvijati turizem, ki bo temeljil na razvoju celovitih ponudb, kako domačine, začasne prebivalce in goste vključiti v skupno prihodnost turističnega območja in kako učinkovito povezati turizem, kulturo, kmetijstvo, obrt in v okviru naravnih danosti, več v naslednjem prispevku. Med začetniškimi tegobami rasti in prizadevanji za trajnostni razvoj turizem polarizira. Na Bledu je konec maja 2018 potekala strokovna konferenca, na kateri je več kot 200 udeležencev razpravljalo o tem, kako se lahko dopolnjujeta alpski turizem in kakovostno življenje. Konferenco je organizirala Cipra v sodelovanju z omrežjem občin Povezanost v Alpah. Jana Apik z zavoda tovarna trajnostnega turizma Good Place pravi, da je v destinacijah potrebno poiskati ravnovesje. In vprašanje je seveda, kaj zdaj narediti, ali je rast prijatelj ali je sovražnik, je vprašanje, ki se ga, mislim, da danes vsi postavljamo. Seveda mislim, da je rast še vedno prijatelj, samo da mora biti ustrezno menedžerirana, ustrezno usmerjena in potem seveda lahko zmanjšujemo negativne učinke turizma in povečujemo pozitivne, kar je pa glavni namen trajnostnega turizma tako kot takšnega. Ja, mislim, da še noben ni odkril čarobne paličice. Ključno je to, da zares poznamo, kaj so problemi pa kaj so izzivi, ker vsaka destinacija se srečuje z drugačnimi in šele ko razumemo, kaj naš problem v resnici je, takrat lahko uvajamo neke rešitve nekega upravljanja, ki je več ali manj vedno na nivoju upravljanja. Ali danes se srečujemo v destinacijah, kot je Barcelona, kot je Amsterdam, kjer zmanjšujejo, kjer so prepovedujejo vzpostavitev novih kapacitet, novih turističnih suvenir šopov, celo vrsto stvari začenjajo omejevati, zaradi tega, da bi seveda zmanjševali negativne vplive. Tako da ni ene rešitve fits for all, ampak je vsaka destinacija mora dobro poznati sebe in mora iskati, kje so tisti izzivi, ki jih ima in točno te izzive naslavljati z posameznimi ukrepi. Zanimale so nas glavne teme delavnic, na katerih so udeleženci razpravljali o neskladjih na turističnih destinacijah, denimo na področju varstva narave, v lokalnem gospodarstvu ali na področju mobilnosti. Predstavljene in oblikovane so bile tudi rešitve, kot so spodbujanje naravne pestrosti v občinah ali novi izobraževalni ali zaposlitveni modeli. Prav zaradi vplivov na turizem so imeli udeleženci razprav pred očmi skupen cilj – najti poti za trajnostni turizem v prihodnje, ki bo pripomogel k kakovostnemu življenju v Alpah. I have the pleasure in this beautiful town of Bled, and we are so happy that we are hosted here to organize two workshops. The first one will be a conflict line. We will really actively speak about the conflicts that tourism and sometimes over-tourism and over-seasonality in tourism make arise. And in my conflict line, we talk about the sometimes difficult relationship between guests and locals. So what kind of infrastructure is only built for the guests, and where do the locals feel left out? Or where do the locals have problems with traffic, with mobility, with their workplaces? Because there is so much focus on tourists, and we see this all across the Alps. And we think there are some good solutions, but in this workshop we will look at them and find maybe there are some common success factors. And in the afternoon we will have another workshop, and that one is a bit more in-depth, and there we will talk about the conference topic, tourism and quality of life. We will have Luca Mercalli, an Italian news anchorman and sustainability expert. We will have somebody from the territorial planning of South Tyrol in Italy. And we will also have Irmi Seidel, an economist from Switzerland, and they all will talk
about what kind of infrastructures, what kind of processes are important to make quality of life and tourism combine. In zakaj to vrstna srečanja? Mislim, da so to vrstna srečanja in viharjenja možganov in izmenjave izkušenj vedno zelo koristne, ker vsak ima v svojem nekem delokrogu svoj vpliv in svoje možnosti, kaj lahko naredi in kako lahko stvari spreminja. In zaradi tega je to izmenjavanje izkušenj, mnenj in predvsem stališč izjemno pomembno, ker na dan način lahko vsi rastemo in vsi uvajamo neke dobre in nove rešitve. No, glede na zelo zanimiv program, zato sem tudi tukaj, me seveda pričakujem, da bodo pozitivni primeri, tako iz tujine, kot seveda tudi res iz Slovenije, nekak tist pozitiven vzgled tudi ostalim lokalnim skupnostim, kaj se res da postoriti, kaj se da narediti z absolutno vključitvijo lokalnega prebivalstva, treba izobraževati tudi goste, ki prihajajo v destinacijo, glede na to, da je veliko tem povezanih prav z turizmom, naravovarstvom, okolje in pa na kakšen način, torej to kakovostno sobivanje. Določeni ukrepi so seveda res dolgoročni, ampak če se nikoli ne pričnejo, nikoli, če ne naredimo prvega koraka, nikoli ne prijemo do konca poti. Vsak takšen dogodek, takšna konferenca prinese zanesljivo nekaj novih pogledov na temo, s katero se ukvarja in prepričani smo, da bo tudi današnja konferenca na temo turizma v Alpah prinesla kakšne nove poglede na to, kako pravzaprav ta trajnostni turizem, zeleni turizem, to, kar imamo pravzaprav na agendi v Sloveniji, lahko razvijamo. To je bil zadnji prispevek v naši tokratni oddaji o turizmu Bled na dlani. Gledamo se spet v juliju.